Dober dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, sobota, 31. julije, odličen dan za sproščeno in počasno sodelovanje. Luna v biku vas bo spodbujala v hedonizem, Merkur in Sonce pa sta dobro povezana v znamenju leva, zato si vzemite čas zase in za sproščeno sodelovanje. Radi se boste družili in po dolgem času boste bolj sproščeni ter odprti za različne tematike in različne družbe. Na večer lahko, da boste postali bolj nestrpni in potrebovali malo odmika ali menjavo družbe, saj ne boste mogli več poslušati enih in istih stvari. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, levi, device, vodnari in ribe. Pa srečno!